Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. BTC na frekvenci. SMC Mira Cerarja najbolje spremlja in oddaja frekvence tovariškega kapitala, še posebej BTC Jožeta Mrmala. Kdo pravi, da Boris Koprivnikar ni strokovnjak? Vi pa gledate oddajo Faktor na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali Levica proti kapitalu. Kdo zmaguje v vojni proti kapitalu in zakaj se je pridružil tudi državni tožilec Kozina? V Sloveniji poteka vojna levice proti kapitalu. Zakaj se je začela in kdo v njej zmaguje, se bomo pogovarjali z našima stalnima komentatorjema. Tole je še en tweet libertarca, no zdaj gremo pa na naše komentatorje. To pa sta Lucija Šikovec-Ušaj in magister Ivan Simič. Toplo pozdravljena. Pozdravljena. Lucija, Ivan, kako se vidva počuta v tej vojni proti kapitalu? Najprej bi vas vprašal, na čigavi strani sta? Lucija, imam prednost. Ja, jaz sem vedno ponavadi na strani poraženca. Ok, dobro. To je dobro vedeti, se pravi, ne smemo biti na isti strani, kot si ti. Kaj pa ti, Ivan? Ne, jaz sem pa na strani resnice. Pomeni, da se odkrito pove, kdo plačuje več davka, kdo ga ne plačuje in tako naprej. In božje bi se ukvarjali s tisto tvojo prvo schemo, ki si jo na začetku prikazal, na začetku oddaje, kot pa da se ukvarjamo z temi, bom rekel, kapitalisti, kajti to, kar jaz nenehno trdim, največji kapitalisti ali pa večji kapitalisti so postali tisti, ki so imeli dosti dobre zveze v politiki. S tvojim trdim delom si lahko, bom rekel, dobro zaslužiš in tisti, ki dobro zaslužijo, tiste bo pač največ prizadel ta gonja. No, Ivan, ti si se ravno vrnil iz Črne Gore, ne, kjer boš po novem, čeprav vem, svetoval njihovi davčni upravi. Ja, res je. Pred 2 urama sem preletel iz Črne Gore, kjer sem podpisal pogodbo. Zdaj za enkrat leto, projekt traja 5 let, tako da zdaj nekaj časa bom preživel v Črni Gori. Zdaj, pričakuješ, da bo dosti tvojih strank ti sledilo v Črno Goro, glede na to hajko, ki se zdaj dogaja proti njim v Sloveniji? Glede na to, da ima Črna Gora 9% davko dohodkov pravnih oseb, pa 9% dohodnino, se zna zgoditi, ja. Ja, se pravi, a bo zdaj Lucija Slovenija na boljšem zaradi tega ali na slabšem, kva ti praviš? Torej, Slovenija gre po eni čudni poti, ki gotovo ne vodi v boljše čase. To mislim, da vsi trije vemo. Bitka proti kapitalu ni nova bitka, ampak je bitka od leta 41. Če smo že čisto natančni, mora biti celo odprej, od 39. Ampak puščali smo, pravzaprav smo, veš čas je malo to z lahkoto. In to me rahlo spominjam na čase, v katerih so meni stari starši pripovedovali, ko so pač jemali prve tovarne in tako naprej, so rekli, aha, v redu, se to so Nemci, to so bili sodelavci okupatorja, ljudje so se to lažali s tem. Potem so začeli imati ljudem veleposestnikom, so rekli, v redu, se to so veleposestniki, dokler na koncu niso začeli imati pač tega drobnega gospodarstva in zemlje vsem kmetom. Skratka, na začetku tudi leta 45 ljudje niso verjeli, da je to sploh mogoče, da se bo to zgodilo. Vedno so bili neki izgovori, se zdaj se samo tem jemlje. No, na koncu je vzelo vsem in so se v te vile, v to naselili gospodje, tovariši, ki so to vzeli. In ta zgodba s temi, ko se začne lansirati nacionalizacija in se ne zgodi nič, in potem, ko pride vrhovni državni tožilec, ki to pozdravlja, zadeva dobiva resne obrise in je lahko strah povsem na mestu. Jaz osebno rečem, kar sem prihranila za pokojnino in jim ne mislim dati. Predlagam, da zdaj pogledamo pač to izjavo tožilca Kozine, da bomo vsi vedeli, o čem govorimo. Jaz sem zelo zadovoljen, da je Levica prišla v na nek način v parlament, ali pa tudi bom rekel, ta opcija kapitalu odvzeti moč. In tukaj, če kdo to zmore, lahko zmore samo državni zbor in vlada in podobne institucije. Torej, to bo treba korenito obrniti, odzeti jim ta moč, obdavčiti jih, ne pa poslušati to jokanje, da bodo šli v tujino. Naj grejo. Zdaj, Ivan, ti si poskusil v svojih dozdejšnjih javnih nastopih na to temo oblažiti situacijo, ne? Si govoril, da ni treba iti in tako naprej. Zdaj pa slišmo tle državnega tožilca, ki pravi, naj grejo, ne? Kaj zdaj praviš? Državni tožilc, prvo,
ne razume zadeve. Torej, jaz pravim, on je vrhunski državni tožilec, ampak ne razume davkov in davčnih zadev. Ampak vprosti, ali lahko vrhunski državni tožilec, ki preganja tudi gospodarski kriminal, če ne razume davkov in davčnih zadev? Glej, to se veliko krat zgodi. Enkrat sem imel eno stranko, ki je rekel, da so mu sodili zaradi davkov, ki je rekel, odvetnik ni razumel, tožilec ni razumel in sodnica ni razumel. Jaz sem se posedel za 2 leta. O, Marija, se pravi, edini je razumel prvi sam, ki je sedel. Ja, to se da z nas. Torej, davki so zelo specifični in moraš biti v njih in moraš razumeti in tako naprej. Torej, jaz ocenjujem, da ta izjava ni bila primerna. Ne vem, ali je bila vzeta iz konteksta ali ni. Malo me preseneča, da... Kak bi pa lahko bil prosti Ivan kontekst? Ma ne vem, ne vem. Glej, jaz težko rečem, torej, mogoče se bo kdaj ono oglasil, ampak tisto, kar želim povedati, obdavčimo kapital. Torej, tisto, kar mene moti, mi se zdaj vsi ukvarjamo, da bomo obdavčili kapital. Yeah. Tisto, kar pa ne vemo pri kapitalu, če govorimo o kapitalu, je kapital dobički pri prodaji deležev podjetja, nepremičnin in tako naprej, in pa dividende. S tem mi posredno favoriziramo tuji kapital. Pomeni, vsi tujci, ki imajo podjetja v Sloveniji, so obdavčeni v svoji državi. Tisti, ki prihajajo, bom rekel, iz južnih republik ali pa iz južnih držav, imajo dosti manjšo obdavčitev in oni so v veliki prednosti pred našimi slovenskimi, ko bom povedli to visoko obdavčitev, bodo pa še v večji prednosti. Pomeni, s tem mi onemogočamo slovenske lastnike, lastnike slovenskih podjetij, da bi, bom rekel, svoje plodove, ki jih pobirajo, ker za mene so to plodovi. Torej, ko poslušam, zanj sem poslušal državni zbor, mislim, da je gospa Sukič iz Ledvice, ali kako se piše, mislim, da je celo prekmorsk. Škoda, da me ni prej poklicala, ker govori, da tisti z nižjimi plačami ali pa oni, ki imajo manjše dohodke, plačajo manj davka. Yeah. Nihče noče povedati, da tudi tisti, ki imajo kapital, imajo ravno tako plačo. In imajo višjo plačo in plačajo višji davek, plačajo višje prispevke. Ja, skratka, imajo tudi dohodke iz dela, ne samo od kapitala. Točno tako. In šele potem pride, torej, potem se pa pojavlja razliko. Nekdo, ki je pač dobil malo več, je varčeval in je vložil kapital, s tem, da spet moramo povedati, da mogoče 20-30% jih ima srečo, da so kapital pravilno vložili, da se je ta kapital oplodil in da so nekaj naredili, predvsem zato, ker so imeli idejo, ker so vedeli, kako narediti. Jaz imam mnogo strank, ki prihajajo k meni, ki so propadli. Šli so se v neko podjetništvo in ni jim uspelo, propadli so, izgubili so hišo, izgubili so družino, izgubili so vse. O teh ne govori nihče, pa so tudi poskušali biti kapitalisti. Zato pravim, da se ta gonja more ustaviti, kajti nobena taka gonja se ni dobro končala. Yeah. Samo še to bi dodal. Včeraj sem, ko sem v Črni gori gledal zvečer en film. Film je bil iz leta, nanašal se na leto 48. Informbiro. In je ena ženska bila na cesti in pride pač eden mimo in jo vpraša, kaj se ti je pa zgodilo. Je rekla, partija je zvedela, da imam hišo na vasi in so mi vzeli stanovanje in so me vrgli ven. Torej, se pravi, to je ta politika, Lucija, imaš kučo, vrati stan. Ja. Ampak preden ti dam besedo, Lucija, sem dolžen še povedati gledalkam in gledalcem, da jim zdaj ponujamo tudi možnost tvitanja v živo med oddajo in sicer s hashtagom Faktor ali s ključnikom Faktor lahko tvitate tudi v živo med oddajo in bomo vaše tvite prikazali v oddaji v živo. Izvoli, Lucija. Ja, torej, jaz se tukaj čist strinjam z Ivanom, ampak samo dejstvo, da je o tem govoril vrhovni državni tožilec, pa mene bolj skrbi, ne morem zamahniti z roko. Če lahko smo zamahnili z roko, ko so hodili te mladci levice z Che Guevarom na srajci, kot vsi vemo, množičnim morilcem po parlamentu, pa smo si rekli, v redu, a ne? Čeprav bodimo odkriti v nobeni normalni državi, to ni v redu, ampak to, da pa zdaj vrhovni državni tožilec podpira, aplaudira in se nagiba k ta isti ekstremni levici, to je pa zaskrbljujoče. Gospod Kozina se je prikazoval kot nekdo, ki bo preganjal tajkune. Da se razumemo, tajkuni so tisti, ki so na nezakonit način prišli do nekega kapitala, rečemo podjetja, skratka, in so to podjetje uničili in na to pač denar naložili kamarkoli so ga že. To ni isto kot ljudje, ki denar zaslužijo s trdim delom, v katerem je mogoče delo večjih generacij, ko so dobili nazaj iz denacionalizacije in podobno. In da se ti nagibaš in rečeš, da naj kapitalisti odidejo in zapustijo državo in jo prepustijo kaj delavcem in kmetom. Mislim, v državi delavcev in kmetov sem jaz živela. In moram reči, da sem imela stoenko in
nisem bila ravno zadovoljna, ne z avtom, ne z državo. Ne. Tako da sem povsem zadovoljna s kapitalističnim sistemom in tako imaš ti ves strankarski sistem, je kapitalizem nujno potreben. Še celo Kitajska za eno strankarskim sistemom ima kapitalizem, ne. Se ne gre komunizma, socializma. Vidimo pa Venezuelo, ki se pa ga gre, a ne? In vidimo, kaj to pomeni. In tam so pa vsi ljudje s kapitalom verjetno res zapustili državo. Ampak, kako, Lucija, ti komentiraš, da en državni tožilec, to je bila seja pač parlamentarnega odbora za pravosodje, kjer se obravnavali poročilo tožilstvu, v delu tožilstv in se en tožilec, ki ni kar en tožilec tam, ne, gospoda Kozina poznamo tudi iz kakšnih odmevnih primerov, kako ti to komentiraš, da se na tak način v bistvu spozabi, ker taga primera jaz ne pomnim, ne, da bi tožilec pozdravil volilni rezultat ene stranke in potem pozival ljudi, ki pač so lastniki kapitala, da grejo v tujino. Ne? Ni bilo takega tožilca. Vsi smo, jasno, tožilc je človek, kot vsi ostali z določenimi političnimi preferencami. Tukaj je brez, ja, mislim, to nič hudega, ampak... Nič hudega, ampak, ampak takšne izjave, torej, to je, predstavljamo si nekega tožilca, ki bi stopil na stran, ne vem, pri nas sploh nimamo nobene take radikalne desne stranke, da bi lahko rekli, da bo stopil na stran tega. Ampak Kozina je v bistvu delal veliko reklamo o raziskovanju bančne lukne, o tajkunskih in tako naprej, njegov izplen njegovega dela med odvetniki, a ne, pa velja za zelo majhen. In zato me, jaz sem brala nekaj ten njegov intervju, kjer je rekel, da, se, da on tako, ne vem, tako, tako slabo misli o odvetnikih, ki branijo v kazenskih postopkih, da teh besed raje niti ne izreče. Skratka, Kozina je nagnen k tovrstnim izjavam, žaljenja vsega in vseh poprek, torej razen očitno levice. In jaz mislim, da se je počasi odkrila njegova nesposobnost. Mi smo, kot odvetniki, smo vedeli, da je nesposoben za nas. To ni neko odkritje. So ga pa mediji zelo ujčkali. On je bil velika zvezda, vzhajajoča zvezda, ki bo naredil red v tej državi. Cerar mu je baje ponudil po mojih dost natančnih informacijah, ponujal ministrstvo za pravosodje, ki ga je takrat odklonil, zakaj, ne vem. In potem je Klemenčič bil, vredni, ne vem. Ker mu ga ni levica ponudila, veš. Mogoče. Če bi mu ga levica ponudila, bi vzel, ne? No, potem je bil Klemenčič neka četrta ali peta opcija. On je potem prišel, ampak kot tožilec med odvetniki, zdaj pa tako jaz rekel, kot on pravi za odvetnike. On kot tožilec med odvetniki ni veljal nič. Ivan, zakaj ti misliš, da, ko pravi tožilec Kozina, treba jim oduzeti ta moč, ne, ta ribniški naglas njegov je tudi kar simpatičen, malo bolj kukor vsebina njegovih besed. Katero moč bi zdaj on oduzel kapitalu, po tvojem? Ne vem, kaj misli s to močjo, kot jaz, tiste, ki poznam, ki imajo kapital, se v glavnem ne želijo nikjer kazati. Tisti, ki imajo kapital, pa se želijo kazati v kakšni politični stranki, ampak delajo za kakšno politično stranko. Če pa govoriva o vseh ostalih, če pogledava, ne vem, tiste, ki sta bila najbolj izpostavljena, Krapovič in Boskarol, ona dva nista člana nobene stranke, delata svoj posel, promovirata Slovenijo po celem svetu, kdo bi slišal, bom rekel, če ne bilo Boskarola in na področju avioindustrije ali pa na področju avspuhov, če govorimo o Krapoviču, torej sta fenomena, smo lahko veseli, da jih imamo. Ona dva sta pač povedala, kaj sta mislila, da morata povedati. In to je bilo popolnoma normalno. Ona dva bi lahko bila tudi tiho in ko bi prišel pravi trenutek, enostavno bi se preselila v državo, ki ima nižjo obdavčitev in zadeva zaključena in nihče ne bi vedel. In tisto, kar sem že nekajkrat povedal, te težave bo imelo veliko ljudi. Torej, to so ljudje, ki so po 20 let varčevali, niso si izplačevali dobička, so reinvestirali dobiček in oni imajo danes visoke zneske dobičkov, recimo 4, 5 ali pa več milijonov, so pred upokojitvijo, torej nekaj morajo narediti ali bodo podjetje zaprli, ga bodo prodali in tako naprej. Njemu se ne bo problem preseliti v nekam v tople kraje, govorim tukaj zdaj. Ja, razumem, mislim, malo je kratko vidno verjetno pozivati tiste, ki lahko grejo, da naj grejo, ne? Glede, to je za mene noro, da smo kaj takega govoriš, kaj ti brez kapitalistov tudi ni Fabor, ki ni delal, jaz ne vem, kdo bo potem vodo razen, če to vse prevzame država, tako kot smo imeli včasih, pa imamo delovsko samo upravljanje in tako naprej. Jaz se strinjam, da delavci imajo, da so lastniki podjetja, ampak to pomeni, ko imaš izgubo, moreš pokriti izgubo, to pomeni, ko rabiš kapital, moreš vplačati kapital, to ne pomeni samo, da deliš dobiček in tudi kazanič, ki sem poslušal, mislim, da je bila ena predstavnica sindikata, pa še presenetil me Jože P. Damjan, ko sta izjavila, da je Slovenija offshore. Mislim, jaz tega sploh ne razumem, odkod jim ta ideja, da je Slovenija offshore. In tisto, kar opažam, da se najbolj oglašajo tisti, ki so plačani iz proračuna.
Torej, nisem... Veš kaj, Jože, sam da ti povem, Jože Dame ne vmes zgubil tis P, veš, mogoče je bil P prepričljiv, pa zdaj nima več. Ampak to pa nisem opazil. Na kratko bi te vprašal, preden gremo na prve oglase, na prvi premor, koliko je pomembno z vidika prava, z vidika nepristranosti, da ni dvoma v tožilce, ki ne nazadnje, kot smo rekli, že neke najhujše primere tudi preiskujejo oziroma so tožilci v najhujših primerih. Zelo pomembno. In jaz mislim, da ga ni obdolženca, ki ne bo izločeval tožilca Kozine. Uh-huh. In upravičeno bi ga lahko izločeval glede na njegovo izjavo. Posebno, če bo nek gospodarstvenik. Tukaj je nesporno, da ga on sovraži a priorno, ne, da bi vedel njegovo ime priimek, ker sovraži vsakega, ki ima očitno več kot sam. Prav, bomo po oglasih pogledali, ali tožilec Kozina še ima sploh možnost nadaljevati kariero. Vrnemo se po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem vojne levice proti kapitalu. Ostanite.